Resnica boli, resnica osvobaja, kaj je res in kaj ni, izveste pri nas, kaj je prav in kaj ne in kaj se sploh dogaja. Povemo vam vse, saj imamo obraz. Kdo vam laže, komu noc se zrak so spe. Drage državljanke, dragi državljani, spoštovani davkoplačevalci, pozdravljeni oddaji Kdo vam laže. Tokrat smo na terenu v Škofji Loki in z mano je Andrej Hoivik, kandidat za poslanca, ki je v podobni vlogi, kot sem jaz bil v Škofji Loki pred približno 25 leti. Ne? Leta 96 sem tudi jaz kandidiral za poslanca in to ravno v tem volilnem okraju, tako da se z veseljem vračam v Škofjo Loko. Andrej, pozdravljen. Dobar večer, Boris. Pa... Sicer nisem nobene slike videl tebe iz leta 96, ampak si se zelo malo postaral, moram reči. Oh, hvala. Hvala. V redu bom prijazen s tabo. Ja, gremo kar na vsebino, na to, zakaj smo tukaj. Zdaj le ena zelo aktualnih stvari, pa tudi precej pomembna, da zaznate, kaj se dogaja, je. Slovenija je poslala diplomatsko misijo v Kijev. In seveda opozicija itak se ne strinja s tem, ker itak se oni z vsem ne strinjajo, ampak zelo ena taka grda laž, dobesedno laž in tudi potikanje se je pojavilo, ker so začeli govoriti, da gre za vojaško misijo. Ne? To je laž, to ni res, to ni vojaška misija. In celo ljudi, tako daleč so šli za tem, da smo vojsko poslali, da meni ljudje, ki niso pozorni, pravijo, zakaj pa Janša naše mlade fante vojake pošilja v Ukrajino? Ne? Ja, žal se to prime, ne? Zakaj je temu tako? Ne? Bom zdaj le pokazal enega zelo znanega navijača Kulcev, Anžeta Božiča, ki sicer dela na televiziji, kjer urednikuje brat od kandidatke pri Golobu. Ne? No, ima pa Slovenija tudi kandidate za evropsko misijo v Kijevu, če bi se EU za njo odločila. No, tako je znova brez podrobnosti danes povedal premier Janez Janša. Več o skrivnostni vojaški diplomatski misiji v Kijevu pa v prispevku kolegice Metke Majer. Skrivnostna vojaška diplomatska misija. Ne? Kaj vse se stavijo? Ne? Skrivnostna, kako pa vejo za njo, če je tako skrivnostna? To so ekskluzivno odkrili. Ne? Ekskluzivno. To so mogli najeti po moje sovo, da je, oziroma imajo kakšnega potaknjenega noter, da jim je povedal, logično ne gre za nobeno vojaško misijo. Predsednik vlade je takoj dejal, da je potrebno diplomate poslati nazaj v Kijev, ker pač mora biti v Kijevu in potem tako spoznajo tudi Ukrajinci, da je Slovenija z njimi. Če se ne motim, je ravno danes sta dva že tam, gospod Lesjak in še kolega, in absolutno gre to za čisto mirovno diplomatsko misijo, zato da bomo imeli tam predstavnika, da bo upravljal posle in sem prepričan, da predsednik Zelenski to ceni in to se tudi vidi v medijih. Ja, in ta napad opozicije na to potezo se bo slabo postaral, kot vsi njihovi napadi. Vemo, da so napadli obisk predsednika vlade v Kijevu. Na eni strani so šli tako dalje... Tako, niso na Poljskem snemali? Ja, no vse to. Tako dalje so šli celo, da so rekli, da niti ni šel v Kijev, ne? Kar je res fenomenalno. Jaz pravim, ljudje, dejte voli tega človeka, ne? Ker državnik, ki je sposoben prepričati tri druge predsednike, ne? Da se grejo na Poljsko in javnosti povejo, da so bili v Kijevu, je res sposoben. Ne? Pa še komplet vse novinarske ekipe. Ne? Ampak kaj se je zgodil? Ne? Po tem obisku so začele različni obiski od predsednikov parlamentov, stalno nekdo hodi. Ne? In zdaj o tem se več ne govori, ker je pač bil preboj narejen. In tudi zdaj Slovenija
ko vrača, ne vzpostavlja, ampak vrača diplomate v Kijev, ne, se bo s časom, zdaj le bo, ko bo Putin zastal, se bo, pa bojo Ukrajinci malo sprostili pritisk na Kijev, ker se bojo Rusi selili v Donbas, ne, ker pač morajo vsaj nekaj ohraniti, druge bojo izgubili, bojo tudi drugi vračali misije. Ne. Zdaj pogovarjajo se, to je povedal korektno, da bi Evropsko misijo poslali, ampak ne. Je treba nažigati, potem bojo pa tako pozabili ljudje, kot ponovat pozabijo. Ne. Tako da, Luka Mesec, ne, on je zelo tako resnicoljuben fant, iz teh koncev, tam iz Železnikov, ne, zadnji smo bili v Železnikih, je prišli, so prišli tudi njegovi, gotovo niso zelo ponosni na njega, ampak pustimo to. Ne, je, pove, je očita recimo v tej debati, ko so okoli te misije, pa odziva naše vlade, je Toninu očitev, da laže. Kaj mu je očitev, da laže, bova pokomentirala, ker zanimivo je, da nekomu rečeš, da laže, pa na v treh točkah, pa se pa trikrat zlažeš, a ne? Ja, glejte, nič od tega, kar je zdajle Matej Tonin povedal, ni res. Kot prvo, na Ministrstvo za zunanje zadeve niso našli odposlanca, ki bi bil pripravljen to misijo sprejeti, iz enostavnega razloga, ker gre za misijo brez mandata. Zato so ga iskali na Ministrstvo za obrambo. Kot drugo, ta misija nima mednarodne podpore in kot tretje, druge države ne pošiljajo, se ne opletajo na tak solerski način v ukrajinsko vojno. To počne Slovenija, pa mogoče še kdo. Ne, trikrat se je zlagal, ne? Ker ta misija nima mandata. Ne? Kako nima mandata, če bo jih poslala vlada, pa bo minister za zunanje zadeve podpisal? Se pravi, ima mandat, to, da misija ne bi imela mandata, itak neumnost. Ne? Pol drugo, kaj je že rekel, druga stvar, da nima podpore mednarodne skupnosti. Ne? Seveda. Minister za zunanje zadeve, obrambni minister, predsednik vlade so v stalni interakciji, v stalno povezani z tujimi voditelji, pa tudi sicer, ne, imamo dve neodvisni, suvereni državi, članici OZN. Za diplomatske odnose je potrebna samo volja njiju. Ne, to je bilo v času, ko smo bili v eni drugi državi, ko se je bilo treba v Beograd poklicati, če smemo kaj narediti. Ne? Zdaj Slovenija se sama odloča, kam bo poslala diplomate in če se ona druga država strinja, pač tja grejo. Se najbolj je bilo absurdno to poslušati, ko so pravili, ki je predsednik vlade naš pozval, se Morevetski, polski predsednik, se mu je zelo zahvalil osebno na Twitterju, je povedal, hvala Janez, da si nas pozval, da smo šli in prebili let. In zdaj bi mi mogli iskati, ne vem, kakšna zavežnica, ne vem, a bi mogla von der Leyenova javno povedati, zdaj pa pošiljam Janeza Janšo v Kijev, zdaj pa mamo. A lahko prosim. A lahko prosim. Pa zelo zanimivo je bilo pa to tudi, da takrat, ko so bile kakšne, ne vem, ko so sprejemali to resolucijo v Evropskem parlamentu v Sloveniji, koliko je vse grozen, prva stran 24.com, glavna novica. Zdaj je bil pa predsednik na CNN-u, na Fox News-u, to pa prav začuda, ja. Tam ena novička mejhna, ja, Janez Janša je, ne sploh, če so objavili, morbiti nacionalka objavila, pa še to dvomem. Ne, pa še to, recimo, imajo zasedanje NATO in obrobu NATO naša RTV-evka, ne, zdaj bomo malo še povedali v naši javni piši. Svobodi medijev in zakaj Ukom analizira poročanje. Ja. Ja, hvala Bogu, da en saj pokaže ogledalo. Ne, ne, sam glede prioritet, ne, kar se tiče prioritet, se pravi, govorimo o tem, kako bomo rešili ukrajinski problem, naši novinari pa sprašujejo o analizah Ukoma. Ne? In kakšna, kako velika poteza ali pa pogumna poteza je bila to, da je Janez Janša šel v Kijev takrat, ko je bilo še bistveno huje, ne? Je o tem poročal CNN in mislim, da general Clark je to komentiral. General Clark, what does it tell you? I've never heard of anything like this. The prime ministers of Poland, the Czech Republic and Slovenia on their way to Kyiv right now, a city under siege. Yeah, it's a remarkable story, and I hope they make it in and get the information and firsthand accounts from President Zelensky they need. I think, John, what's happening is that our allies in Europe are recognizing that they simply cannot allow Ukraine to fall. And this is a really important development. It means there's going to be greater pushback, including from our European allies, including greater support, military support for the government
in Kyiv. That's why they would be going in. They want the firsthand reports. They want to be able to talk to their people, that they've got to take a higher level of risk to ensure that Kyiv is safe. It's very simple. The best way to defend NATO is to assist Ukraine to defeat this Russian ground attack. One other thing to mention, you talked about it already, this delegation coming from Europe. This includes the Prime Minister of Czech Republic, the Prime Minister of Slovenia, and the Deputy Prime Minister of Poland, as you said. It is quite remarkable. They're going there, they say, to show their support for the Ukrainians, and they're going to be announcing a broad package of assistance to help the country. It comes on the same day when European finance ministers have also announced a broad package of sanctions that they are calling historic. And what I found especially interesting about this journey is not only the timing of it, given that there has been so much shelling and the city seems so uncertain and so dangerous right now, but also the fact that they're going by train, and it appears that they haven't arrived yet. I will say it is an extraordinary visit. I had to read it twice when I saw the bulletin cross, because when you think of it, this is a city where strikes are happening all the time. Four residential complexes hit just over the last few hours, and now these world leaders will be there. I can't think of an historical comparison. It would be like going to London during the Blitz. Scott McLean for us on the ground in Lviv. Scott, thank you very much. Ja, namerno sem pustil malo daljši posnetek, da ne bi zgledali, kako smo nekaj izrezali. Ne? Sam zdaj pa še en drug razlog. Ne? Zdaj, da vidite, kako zgledajo mediji v resnih državah. Ne? Tam, kjer mediji delujejo. Ne glede na to, da je to CNN, ki vemo, da je malo bolj levo, ampak isto je bilo na Fox Newsu, na BBC-u, vse posod so poročali izredno pozitivno o tem dogodku. Ne? Samo pri nas, ne? Naša nacionalna televizija predvsem, moram reči, da Pop TV nekoliko manj v tej zgodbi se je držal nazaj, ampak dejansko je to cel svet spremljal. In cel svet se niso mogli načuditi. Kako je rekel novinar, ne morem verjeti, ne, da grejo v oblegano mesto. Ne? Tle bi dal dva podarka iz tega posnetka, ki si pokazal. Predvsem prva stvar je, ki je rekel, da je najboljša obramba NATO, torej 30 zaveznic, da se gre Ukrajincem pomagati. To pomeni, predsedniki so šli v Kijev izrast podporo, hkrati pa dali zavezo, da bodo branili NATO. Ker NATO je zdaj tako malo, ne, bodimo iskreni, zelo mehkužen, in kot je predsednik vlade že ta prvi dan vojne predlagal, zaprite nebo nad Ukrajino, in če bi takrat ga res upoštevali, saj to je moje osebno mnenje, do take vojne sploh ne bi prišlo, ker bi se Rusi že prej ustrašili, bi vedeli, da če bodo napadali Ukrajino, s tem napadajo NATO in pa vemo, kje smo. Zdaj, druga stvar, ki mi je bila pa tukaj zelo pomembna, pa to, ki je rekel tale reporter iz CNN-a, dvakrat je mogel prebrati. Ni mogel verjeti, da se to dogaja. Tudi jaz iskreno, ker sem videl Twitter in vidim, predsednik vlade gre v Kijev, sem mislil, da je fake news najprej. Ne? Čist iskreno povem. In potem res vidim, in svaka čast Janši, da si je, bom rekel, da je dal to pobudo in izkazal, in Slovenijo zdaj postavil res na svetovni zemljevid. Če se ne motim, zadnje 14 dni same intervjuje dela za tele medijske takšne in drugačne hiše. Ja, pri nas, ne, ki imamo pa res strokovne novinarje, take neopredeljene politično, ki sam skrbijo, da ne bi komu kaj, da se ne bi kaj zlagali, da ne bi kake krivice naredili, ne? Pa čist drugač. Ne? Pa je treba kritizirati, se suvati in v bistvu kot bi poslušal opozicijo. In, se je to opozicija? Ja. Ni kot. Je. In so nam naredili eno veliko uslugo. Imeli so en miting, nedavno nazaj, so se zbrali vsi iz RTV-a pa njihovi podporniki in so pokazali svoje prave barve. Ne? Marcel Štefančič je, kar se tiče reševanja ali pa pomoči pri urejevanju našega medijskega prostora, približen toliko koristen kot Marjan Šarec pri reševanju naše države. Ne? Oba sta naredila dve veliki stvari. Ne? Stvari. Marjan Šarec je odstopil in zato smo mu vsi neskončno hvaležni in to je res, res veličastno dejanje bilo Marjana Šarca. Marcel Štefančič je pa imel en nastop, ki mislim, da bo šel v zgodovino in ga bomo večkrat ponavljali, tako da najprej prvi del. Jebeno več nas je kot njih.
njih je samo ene par in vemo točno, kateri so. No, govori o RTV Slovenija, ne? Jebeno več jih je, jaz se to vemo, sam zdaj ste še vi priznali, ne? Sami njihovi so na RTV-ju, ne? In samo ene par je normalnih, ampak paste to. In to na nekdo, ki dela. In vemo, kdo so. Ne? Dobro vemo, kaj to pomeni. Ne? To je direktna grožnja. Vemo, kdo ste, tisti, ki niste tam, kjer nas je več. A ne? Pa sej, mislim, če pogledamo tudi ta prav izraz na Marcelovem izrazu. Mislim, jaz, mene je kar srh spreletu, da ti to STL, če se ne motam, javno to prenašala v živo in uporablja take besede jebeno, ne vem kaj. Mislim, tudi Zanjčki je to špico naredil, ker se je Studio City ukinil. Čeprav vsi vemo, da leta 2018, ko so bile tudi pred, bom rekel, parlamentarne volitve, je tudi v tem terminu potekal soočenje. Je kdo takrat kaj upil, da ukinijo Studio City? Ne, pač Studio City kot Tarča sta politični oddaji v ponedeljkih in četrtkih in zdaj bojo v volilni kampanji takrat soočenja. Normalna demokracija, ne vem, kaj je problem. In s tem, mislim, jaz sploh ne vem, če bom rekel, ta koalicija oziroma vlada sploh rab kaj za kampanjo delati. Vse bojo že sami se tok ustrelili v koleno, da ne vem, no, če bojo ljudje to volili, pol, ja, ne vem. Ja, volijo, ne, zato ker je pač ta propaganda tako močna, ne, ampak ta jebeno več nas je kot njih. Ne. Zdaj, jaz upam, oziroma sem kar prepričan, da to ni res. Mogoče jih je na RTV-ju jebeno več, a ne? Drugač je pa nas, demokratov, jebeno več in ni to Ljubljana, ne? Ko grem, jaz zdaj le hodim po celi Sloveniji, ne? Vse povsod vidim, da je samo v Ljubljani jih jebeno več, ne? Na terenu jih bomo pa mi premagali po moje prepričljivo. Tako da 24. aprila se dogaja bistveno več kot zgolj navadne volitve. Boris, se veš, koliko je bilo kolesarskih protestov? Se veš, v Škofji Loki jih je bilo polhan, pa v Poljanski dolini Steški. To so skozi kolesarali, vsak petek so bili. Ja, ne, ni res. Na piru gostilno. Ampak, ko smo bili pri tej demokraciji, ne, Robert Golob je rekel, zdaj vlada nam fašizem, ne, desna vlada, fašistična je rekel, ne, fašistična vlada, vlada in dokaz, da je ta vlada fašistična, je 100 protestov vsak petek. Da si predstavljate, 100 protestov je dokaz, nezakonitih. Da nezakonitih, neprijavljenih, stroški na policijo. Ampak če je to dokaz, da je to diktatura, ne, da živimo v diktaturi, potem jaz mislim, da, oziroma bi svetoval gospodu Golobu, da gre lepo v Severno Korejo, ker tam pa ni nobenih protestov. Ne, sej v Rusijo lahko gre že zdaj. Ne, v Rusiji so protesti, ne? No, ampak tam lepo 15 let učuzo, ne? Ja, pa ampak jaz, res demokratično je pa Severna Koreja, tam pa nič ni, ne? Tam pa so samo parade kaj je že njihov Kim, ne vem, kaj že, a ne? Ampak dajmo še Marcela, še eno izjavo, se pravi, poleg tega, da so seveda priznali in se razkrinkali, da jih je več in da obvladujejo RTV in da če nič izpo njihovo delajo pizdarije, če rečem po domače, so se tudi razkrinkali, kam spadajo, ne? In ne vem, zakaj, kot pravi Nataša Štefe, se po redakcijah ne usedemo. Zakaj se ne usedemo? In ko pride v not in pove, Goloba ne boste imeli, mi rečemo, imeli ga bomo. Sveda ga bomo imeli. Nam je bilo rečeno, da ga ne smemo imeti, pa smo ga imeli. Zakaj ostali to ne naredite? Ne? Za Goloba gre v resnici. Vse ne gre za medijsko, obraz, medijsko pluralnost, pa za to, da bi se šli strokovno novinarstvo. Za Goloba gre. Zato, ker je nekdo rekel, Goloba ne bote imeli, zato, ker ni parlamentarna stranka in na RTV-ju veljajo neka pravila, imeli ga bomo. Ne? In zakaj tudi vi to ne naredite? Ne? Se pravi, zakaj nimate Goloba vi? Če se ve, da more Golob zmagati, ne? To je še celo Tanja Fajon ugotovila, da more Golob zmagati, ne? Seveda, gospod Kučan je dal navodilo, on vidi kandidaturo gospoda Goloba kot priložnost in to priložnost morajo zdaj ubogljivo Levica, LMŠ, SD, SAP upoštevati. Ja, in ko glih govorimo o ptičih, ne?
iste vrste ptiče v isti jati letajo. Ne? Zato ne smemo pozabiti, iz katere jate je golob. Ne? Iz Jankovičeve jate je Robert Golob. Veste pa, upam, da ste prebrali, ne? Kaj je delal ta Janković, svinja, mirno mu lahko rečem svinja, naj me toži, če upa. Vemo za primer farmacevtka, ne? V javnosti je do nedavnega bilo, češ, da jo pač izsiljeval za seks, ne? Pa je deloval tako, kot da se nič ni zgodil. Zdaj smo pa prišli do zapisnika policijskega, v katerem jasno piše, da je storil silo v njegovi pisarni. Ne? Ampak, če smem tukaj te dopolniti, najbolj zanimiv pa odziv gospe Slovenke leta, Evropejke leta, mislim, tukaj res iskreno čestitam za ta naziv, ampak jaz nisem nič slišal, tudi na Twitteru nisem nič prebral, da bi Inštitut 8. marec obsodil ta napad. Izgovor je bil, to sem pa prebral, da takrat, ko je bil ta primer, Inštitut 8. marec še ni obstajal. In to je to. Ja, se pravi, ker ni obstajal, se pač zdaj, čeprav so novi podatki, javnosti prej neznani, da je, bom rekel, izseljeval to gospo ubogo farmacevtko s tekstom, ki ga je tudi, tako piše, dobila, oziroma je dobil, oni se nič ne odzovejo. Oni samo protestirajo proti janšizmu, fašizmu, ne in čem, ko gre pa za eno realno stvar, so pa tiho kot miši. In to je realnost Inštituta 8. marec in točno vemo, zakaj. Oni zdaj delajo super kampanjo, nimajo, kakor vem, niti transakcijskega računa, hodijo po Sloveniji in pravijo, vse volite, razen ne smete pa voliti Janše, pa Tonina, pa Počivavška. Bravo, res. Svetovna kampanja, res. Ja, in to je bistveno bolj resen problem, zato ker je Janković prišel osebno podpreti Roberta Goloba. Ne sam, da je naredil to, kar je naredil, tam iz tistega zapisnika je razvidno, da je ta gospa rekla, vedela sem, da bo tako, ne? Ker je bila v stiski, ker nisem bila prva. Jih je bilo že mnogo, ki so koristile usluge, v narekovajih, gospoda Jankovića. Ne? Za češnjo na torti, ne? Da ne bo samo to, ne? Je pa gospod prišel pokasirati pol še njej na dom. Ne? Grozljivo, grozljivo, ampak imamo, tako kot se... A smem še jaz tukaj nekaj dopovend. Eno, to sicer nisem mislil v javnosti povedati, ampak je prav, da ve. Jaz sem šel... pred kratkim na en delovni obisk gospodu Jankoviću, moram povedati, in sem pač malo grdo gledal. Vsi so tam se smejali to, mene pa vprašajo, kaj pa ti ta grdo gledaš? No, zdaj je bil pol čez en mesec znan dokaz, zakaj sem grdo gledal, ker dobre. Takih ljudi jaz res ne... Ne, dobro se je šlo, ne, ker sem mislil še povedal, da si zadnji šel k njemu v pisarno, pa... No, dobro si odnesel, pustimo to. Tako da, ja, treba biti previden, ne, s kom se srečaš na samem. Ja, in zdaj nas prepričujejo, da imamo, da je rešitelj, Steve Jobs si je rekel sam, ne, Robert Golob, ne. Si predstavljate to skromnost, skromnost. Imeli smo Luka Dončiča... Podobnost ste bila po moje sam po plači. Ja, že to Steve Jobs po moje je skoraj bil, imajo nižjo plačo po moje. Ja, plačo zagotov, ne. Ampak imeli smo Luka Dončiča slovenske politike, zdaj imamo Steve Jobsa slovenske politike. Jaz sem tako rekel, da je razlika med njima samo v tem, da ima en dolge lase. Ne? In ko si glih rekel za plačo, ne, dajmo, kako plačo ima Golob. Ne? To nikoli ne pozabim povedati, pa vsakič bom povedal, pa zapomnite si za zmeri. Ne? Se je povedal sam. Zato, ker minister Hojs tako dobro zavaja, da še bojo mamo je prepričal. Tukaj je moja plačilna lista, ko sem bil še predsednik uprave. 7000 neto dobim na račun. To, kar minister Hojs razlaga, pač razlaga. Pa bom lahko kasneje o tem več. Ne. Sam 7000. Samo 7000 ubogi revež je... 10 minimalnih plač, skoraj. Jaz tako rad rečem, zdaj, če bi pol tomu dali tam eno škatlo za prostovoljne prispevke, ker zdaj ima, ni več direktor, ima pa samo še 6400, ne. Tako da, s tem, da on je razložil, da denar ni vse, ne. Pa kaj še najhuj? Da to ni res, ja. Ne, najhuj je to, da on zdaj kandidira, hoče postati nov predsednik vlade, koliko bo razočaran, ko bo dobil še 2 jurja manj. To bo pa res, pa bomo pa res mogli zbirati denar za njega. No, ampak
Že to, da on reče, da ima sam 7 jurjev, je problem. Ne? Resen problem je pa v tem, da je on v resnici leta 2020 po poslovnem poročilu GEN-I prijel 214 tisoč evrov neto na račun. Ne? Mečken več, čist malo. Jaz sicer ne vem za veliko oziroma edino podjetje, za katero vem, ki piše, koliko neto dobijo poslovodstvo, ponovat zmer piše strošek uprave, tukaj so napisali 214. Zdaj, ti znaš računati, ker ti hitreje računaš, a ne? Koliko mesecev ima Golobovo leto? Ja, koliko smo rekli, 30, ne? Ja, približno 30, ne? 7x 30 je tam 210, ne? Ja. Zelo, tako... Ja, potem bi bil mandat dolg koliko mesecev? Za zmeri. 120 mesecev, pa bi vse naredil. Vse te, ki se proglašajo, da bodo vrnali spet demokracijo v Slovenijo, te bi kar za zmeri. Te bi ukinili volitve, tako ko so navajeni v časa. Ne? Pak, zdaj sem se pa spomnil še izjave Jankoviča, gospoda Jankoviča. Tudi enkrat omenil, koliko dni ima tam na eni novinarski. 36 dni. 36, eko, tle sta si pa zelo podobna. Ja. Se pravi, za Jankoviča ima mesec 36 dni, za Goloba ima pa leto 30 mesecev, eko, ja. Matematika. 36 sončnih dni je bilo v novembru, ja, po besedah gospoda. Sončnih. Ja. Pa še par, ki ni bilo sonca, tako da je kar zanimivo v Ljubljani. Vse sem rekel, da mi je žal, da sem se odselil iz Ljubljane, če vedel, da je toliko sonca. Škofi Loki si zmer dobrodošel, Boris. Ja, no, gremo naprej. Zdaj mal z en posnetek je tako zimzelen, zmeri ga zavrtim, zato ko zmer prinese cel kup dobre vole, pa meni ni treba kaj veliko govoriti, tako da naš najljubši, najdražji narodni heroj Marjan Šarec. Ne? Ne vem, en profesor mi je rekel, da sem, pa ne samo meni, saj so vsak mu rekli, da je neumen, ko moški spolni organ. Naš predsednik vlade nekdanji, ne? Meni se zdi, da v celi naši šoli, ne vem, če so komu tudi rekli, tudi tisti, ki so, ne vem, ponavlja letnik, jaz ja. To nisem še onkoli slišal. Sem pa je, da je v Loko, da je to bilo v Loki, na Lesni. A ni na Lesno hodil v Loko? Je hodil? A je ta profesor tukaj, da mu čestitam? Ne, jaz že vedel, jaz se nočem z bolj izkušenimi kregata, ne? Tako da tukaj pa dam in Šarcu prav profesorju, pa še toliko bolj, ko ga je prečital že v srednji šoli. Ne? Tako da, če imate vnuke, otroke, ki imajo težave v šoli, ni problem. Sam 6 popravcev naj imajo, pa bojo predsedniki vlad. Toliko malo za osvežitev, ampak zdaj ta ekipa, ne? Imamo kulce pa golobe. Zdaj, golobi pa kulci se združujejo. Kul golob. Ja, vemo, kaj je, kaka koristi od goloba, ne? Vse ste že videli, ki je na raznih parkih pa spomenikih, kaj naredijo. Ne? Ampak oni so se odločili, da bodo rešili Slovenijo, da se bojo sestavili spet skupaj, da bojo naredili vlado. Najprej so rekli, da bojo kulci sami naredili vlado. Pol je pa Kučan rekel, da vidi priložnost in zdaj še golob. Ja, zdaj bo še golob zraven. Ampak kulci bojo res delali drugače kot ta vlada. Ne? Ta vlada ima neke fašistične metode, denar deli ljudem direktno. Boris, 8,1% gospodarska rast v lanskem letu, fašizem. Ne, to je samo zato, da se prikrije dejstvo, da nas terorizirajo, ja, in da nimamo čisti svobode. Čisti fašizem. Pa to, da so upokojenci dobili ful više pokojnine, fašizem. Je to zato, ko hočejo zmagati na volitvah. Ja, pa uvedli so bone turistične, ki sicer spet jih bomo mi mogli plačevati, ampak zanimivo pa, da je cela Evropska unija ta model pol prevzela in hvalila Slovenijo. A ni to? Tudi fašizem. Ja, ta vlada je takšna in to vse dobro dela, ta vlada dobro dela sam iz enega razloga. Pa čaki, povprečnine so šle gor. A veš to, v Škofji Loki, če se ne motam, bomo na letni ravni dobili 1,5 milijona več, čisti, totalni fašizem, Boris. To moramo res ukintno. Ja, se pravim, ta vlada se je odločila, da bo delala dober sam, zakaj? Zato, da bili še enkrat zvoljeni. Ne? Ker mi rabimo vlado, ki dela slabo, ne? Pa da je zvoljena. Ne? In pa prejšnja vlada je res delala slabo. Pa ne, kjera prejšnja... Ampak ne bom jaz kritiziral. Ampak čaki, sam spomneva se leta 2018, ko so lih koalicijsko pogodbo sestavljali, torej zdajšnji KUL, pa Mesec. In
takrat se spomnim, da je bila glavna stvar obdavčitev najvišjega razreda dohodnine, ki so hoteli z 50% na 55% jeti. Ne? Se spomniš tega? Ja, ja, pa dvignali so davk na najemnine. Tako. Ja. No, zdaj smo ga mi znižali, zato da bojo mladi lahko stanovanja dobili. Ne, zato da kapitalisti več zaslužijo. Ja, tako grdi kapitalisti, ja. Ne, in, ampak ni fair, jaz nisem objektivn in to priznam, jaz nisem novinar. Ne? Doskrat me zmerjajo, da sem novinar, pa nisem in nočem biti. Ne, ker vemo, kaj so novinari. Po definiciji Jožeta Smoleta, ampak režija ne bomo to dali ven, ampak bomo dali, kaj samo kritiko, kaj so, kako so ocenili, ali pa recimo, kako je Lenka Bratušek ocenila delo kulske vlade? Res pa je, da so področja, kjer pravzaprav nismo naredili veliko ali skoraj da nič, in to je prav področje zdravstva. To je treba zvolj še enkrat. Ja, absolutno. Ne, na področju absolutno zdravstva niso naredili nič. Ta vlada je pa toliko fašistična, da je namenila v naslednjih 10 letih več kot 2 milijardi za zdravstvo. Pa gradi bolnice, pa negovalne domove, pa domove za ostarele, tudi v Škofji Loki bomo dobili nov dom drug let. Vem sicer, da Kordiš že nabija, da ga bo treba nacionalizirati, tako da paste se tist koncesionar, ki ga je, bo delal, če pride Kordiš, se pravi Levica, bo treba to nacionalizirati in pol, ja, bojo šli nazaj v Avstrijo. Tako da ja, no, mislim, fašizem čisti. Ja, pa kaj je pa najbolj grozen, to mi gre pa na živce, se kot sem rekel, se veliko vozim po Sloveniji in ti si hvalil te poprečnine, ne, da so jih dvignali. Veš, kaj je bil rezultat? Kamarkoli prideš, to je razkopano vse, to se vse nekaj zida, to se neke ceste popravljajo, vse, postojiš, semafori, greš dol v Goreno vas, semafor. Se zdaj bo Janša kriv zato, ker moraš čakati na cest, ki ga delajo, ja, veš, pač. Ja. Mislim, ja, moraš hitro pripeljati, a ne pod ta star cest, mislim, ne morajo zdaj kar nove ceste narediti, no. Ja, in to je vse razkopano, to se vse dela, to sam za to, sam za kaj? Da bi jih zvolili še enkrat, ne. Mislim, ne znajo nobenega drugega sistema si izbrati kot to, recimo, da bi pač mediji povedali, da jih je treba voliti. Ne, zdaj, ko smo v teh koncih, ko si omenil Kordiša, ne, tukaj ne razumem sicer zakaj, ampak tukaj imate zmer poslanca Levice. Ne. Drži. Ampak letos bom jaz naredil vse, da, mislim, jaz bom gospoda Kordiša ga spoštujem kot človeka, on celo pri njemu, moram povedati eno dobro lastnost, to pa moram povedati. On je edini v Levici, ki verjame v to. Ker vemo, Luka Mesec, Kavir, socialist, Trček, sicer šel zdaj v SD, Kavir socialist. Potem imamo Sukičeva gospa, tudi Kavir socialistka. Pri Kordišu cenem to, on si res želi, koliko je rekel, da je bila slovenska osamosvojitev kapitalistična kontrarevolucija, natek in najboljše, da gremo nazaj v jugo. Pač on to verjame. Pa se ima da alternativo, se ne rabi iti v jugo, lahko gre v Korejo, v Venezuelo. Pa še veš, kaj sem zdanjič prebral na Facebooku, je napisal eat the rich, on bi kar ta bogate vse pojedel. Se pravi, koliko imaš nad minimalno plačo, koliko imaš 1100 neto pojest, vse. Kakšna poprečna plača, to je. Ne, zato mene zelo čudi, da tukaj Levica dobi to glasov, ne, ker so skozi govorijo, da je lokata črna, ne. Zdaj pa Luka Mesec pa takole govori o Novi Sloveniji, ne? Prav, da se ne strinja s programom Nove Slovenije. Itak, to je normalno, ne? Sam, kaj vse, zakaj vse se Nova Slovenija zavzema? Ne strinjam se s programom NSIS, zdi sem izredno škodljiv, ker hoče prepovedati splav, ženske zapreti v kuhinjo, v državi uvesti diktaturo in jo vrniti v srednji vek. Ne? Mislim, če je to zdaj raven politične razprave, ki jo imamo, pač mi je žal. Želim pa, da 24. aprila z takim nivojem politike pri nas presekamo in da se bomo lahko začeli malo bolj normalno pogovarjati. Ja, kako mu ustrečiti, ne? Zelo enostavno, ne? Ne smejo dobiti 4% na državnem nivoju in se bo s takim nivojem komunikacije nehala, ne? Fašisti, nacisti, ne? Skozi poslušamo, da je ta vlada fašistična in me to asocira na neki. Kdo ima podobno retoriko? Putin. A lahko pogledamo to, če je res? To ni desničarska politika, ampak fašizem. In jaz mislim, da je cajt, da temu rečemo, da je dovolj. In da jih nožeremo sram.
Еще раз обращаюсь к военнослужащим вооруженных сил Украины. Не позволяйте неонацистам и бендеровцам использовать ваших детей, ваших жен и стариков в качестве живого щита. Берите власть в свои руки. Похоже, нам с вами будет легче договориться, чем с этой шайкой наркоманов и неонацистов, которая засела в Киеве и взяла в заложники весь украинский народ. Ja, ista retorika. Ne? In nas more še toliko bolj skrbeti v teh prostorih, ker vemo, da so oni tega sposobni. Ker so to že počeli. Ne? Tam od 43. naprej, zelo intenzivno, pa od 45. do 53. Ne? Vse imate, vse vemo tukaj, crn, gor, ja. Crn grob, gor na gradu. In tako naprej. Vse je, ne samo tukaj, kamorkoli greš po Sloveniji. No, sej, da povem v Crn grobu, tudi to se jaz zelo prizadevam in če bom izvolen, bom naredil vse, kar je v moji moči, da se Crn grob odpre. In tudi naši politiki, tukaj je tudi lokalni, kar direktno povem, zelo zaustavljajo, da bi v Crn grobu zaživela cerkev. To je bila romarska cerkev, kamor so celo iz Kelna prehajali, 900 maš na leto je bilo včasih. Seveda, pa se je pa zgodilo leto 45 po boji, in Crn grob, nažalost, še vedno ni čisto rešen. Tako da tukaj je še veliko na občini Škofja Loka, da to uredimo. Ja, in zavedati se morate, ko vam levičar očita, da ste fašist, ko vam očita, da ste nedemokrat, karkoli vam očita, ponavadi govori o sebi. Ne? Ker vemo uno, ne, laž je nesmrtna duša komunizma. Od tukaj izvirajo in na ta način se tudi ohranjajo na oblasti in zdaj le bom pokazal tudi eno zimzeleno, ne, kaj pravim zimzeleno v moji oddaji, ker jo pogosto zavrtim. Zakaj? Zato, ker je tako pomembna, da jo velja večkrat videti in točno vedeti, kaj so delali in zakaj so delali. Ne. To je izjava Ivana Mačka Matije, vsi vete, kdo je to, verjetno, če ne vete, poguglite človek, ki je ima takole do komovcev krvave roke ali pa še višji, glavni eksekutor, pa ne toliko osebno, pa tudi osebno, ampak jih je zelo veliko poslal v smrt, ampak vedel je, da to, kar počne, da se ne bori za pravo stvar, to, ko si ti rekel, nekdo verjame, niso verjeli, točno so vedeli, kaj se dogaja. Tisk so pod gor prihajali, pa nisa nam čiste vode nali, kako je gor zgleda. Na obedni v tem govoru. Pa tudi jaz ne, pa jih sem zdaj prišel. Tudi jaz sem bil tih, nisem propodoval tistih stvari, ki sem smatral, da ni treba, da jih komunisti vedo. Ker sem smatral, da bom s tem partijo razbil, če bom propodoval, resnica, kako gor zgleda. Zato so me potem še kasneje učitelj, zakaj takrat, ko sem prišel iz Rusije, nisem tega prepodval. Jaz sem odgovoril, če bi jaz takrat tep to prepodval, ker sem jaz gor videl, pa kakšne dejansko stane, ti danes ne bi več v partiji, snel, ti bil na drugi strani, bil naš sovražnik. Ja, lejte, resnica, boleča resnica. Če bi ljudje vedeli resnico, ne bili v partiji, bi bili na drugi strani in komunistov ne bilo na oblasti. Ne? To je... Pa sej, to je absurdno, ne? Če pogledamo program Levice, tudi SD se zdaj radikalizira, kar je nonsens in hoče, ne vem, išče bazen pri volilcih Levice, hočejo nacionalizacijo. To, kar zdaj Putin dela, ne? Če smo videli v Rusiji. Super, jaz sem to ful za. Ne? Hecam se seveda. Ne? Ampak tukaj ljudi... Ja, no. Mislim... Pa itak je to dobro, leče vse naše. Ja, super, vsi, vse naše in vse super. Ampak... Najprej bomo porabili vse tvoje, pa vsak svoje. Tako, ja. Tako. Ampak ne, tukaj je kar tale posnetek, ki sem ga pokazal, je kar zaskrbljajoč in meni se zdi, da Slovenija mora spoznati, da točno to se tudi zdaj dogaja. Ravno kontra. Če bi vi vedeli, bom rekel, da so
desno-sredinske stranke, demokratične, svobodne, tudi mi v SDS, ki pravi vse diktatura, pa Janšo ste zvolili, že ta ne vem kjerič, ja, smo imeli kongres, smo glasovali na tajnem glasovanju, pač podpiramo predsednika Janeza Janšo. Čist demokratično. Je pa zelo zanimivo, kaj pa gledamo naprimer Tanjo Fajon, ki je takrat nadomestila gospoda Dejana Židana, tudi vemo, zakaj je on odstopil, saj tako se je govoril, da ni bila ta globoka država zadovoljna z njim. Kaj je bilo, koliko je bila? Ene par mesecev je bila kar voditeljica. Brez volitev, brez vsega, ja, pa noben ni problematiziral tega. Nobene diktature, nobenega, prav zanimivo, ne, tako. Ja, se v prejšnji državi tudi ni bilo nobene diktature, so se vse zmenili. Vse, demokratično. Soglasno, vse je soglasno. Ljudstvo je odločilo vse. Ja, zdaj le, ko gremo počas proti koncu, moram opozoriti še tudi na teh prihajajočih volitvah na eno zelo pomembno zadevo, to je tako imenovana civilna družba oziroma nevladne organizacije. Zdaj le, v zadnjem času se je po medmrežju, kako se temu reče, predvsem pa na TikToku, ne vem, starejši verjetno ne poznate, vaši otroc pa zagotovo vsi uporabljajo to. A smem te malo reklame narediti? Ja. Jaz sem tu TikTok, tako da mi sledite, Andrej Hojvik. Ja, ne, se je pojavila ena zelo močna kampanja, ne, zelo neokusna, ki jo pošiljajo tudi mladoletnim, ne, potrebna sem nove vlade in gre na to naprej, ne, zelo tako, da pritegne, pol imajo pa te influencerje, influencerke, ki imajo po 50, 60, 70 tisoč sledilcev in to širijo med mladimi, ne. Zelo pogosto med mladoletnimi in recimo ta influencerka, niti ne vem, kako je ime, ki je to začela, seveda so jo plačali, se od tega živijo influenceri, če ste se kdaj spraševali, ona je dobila teh 50 tisoč sledilcev tako, da je pač objavljala neke napol nage posnetke, več ali manj. Neč kaj veliko pamet, enkrat v kopalkah tako, drugič tako in tako naprej, ampak se to širi. Zato je treba biti, in to vse organizira 8. marec oziroma ta ekipa razno raznih jaši. Nevladniki v javnem interesu. Tako, v javnem interesu. V javnem. Tako, ko slišite, nevladna organizacija v javnem interesu, pa zdaj ne govorimo o gasilcih, ampak teh petkovih kolesarjih to pomeni, čim je javni interes, da jih mi plačujemo. Ne? In to zelo dobro. Imamo razne mirovne inštitute. Pa pice. Pa nov dan, neki, kaj... Danes je nov dan, ja, dale, kaj muki. Že? Muki. On je, kakor sem prebral, on je dobil okoli 70 milijonov. Ogromni zneski se. V zadnjih 10 letih so za to vrstne nevladne organizacije, mislim, da je šlo iz države okoli skoraj milijarda. Evro, milijarda. No, ampak zdaj mi se čudimo, zakaj, pa tako naprej. Jaz vam bom povedal, zakaj dajo ta denar. Ker jih nujno rabimo. In to, kar oni delajo, ne da ni korisno, pa da ni v redu. Mi ne razumemo. Ne? Spoh tukaj izven Ljubljane smo bebci, ja, smo malo bolj trdobučni. Ne? Ne razumemo sodobne kulture, sodobne umetnosti. Se viš zastave, trganje zastav, rezanje zastav, potem dojenje s psom. Ja, to je ta sodobna kultura. Ja, in to je slovensko. To je, mislim... to je treba plačevati veliko. Ne? In zdaj ta oddaja je ne samo informativna, ampak je tudi izobraževalna. Ne? Tako da vas bom zdaj malo izobrazil o visoki kulturi, tako da si poglejmo Jašo Jenulla, da boste vedeli, kaj on počne sicer, ko ne kolesari. To je to. To je ta umetnost, ne? Vrhunska umetnost. Plenice, pa gremo v Ljubljano, ne? Zdaj, jaz pravim, jaz nočem nobenega obsojati. Ljudje smo takšni in drugačni, ne? Pač eni imajo potrebo v plenicah skakati po Ljubljani. V redu? Ampak dokler ne gre, iz mojega žepa. Tako je.
Tako, mislim, tudi sicer ni okusno, ne? Zdaj, da bi jaz tam šel, mi ni glih to apetitlih. Ampak ja, delite neumnosti, ne vem, kaj počnete, ampak za svoj denar. Ne? Davki v Sloveniji, predvsem obremenitev dela je previsoka in imamo vlado, ki se je odločila, da bo to začela spreminjati. Ne? Vete, da je bil zdaj nedavno nazaj v državnem zboru sprejet zakon o dohodnini, ki omogoča vsem... Fašizem! Fašističen zakon. Fašističen ja, ker je bil zakon. Na fašističen način sprejet v državnem zboru, ga je sprejela večina. Ampak kaj je zanimiv, Boris? Če pogledaš programe vseh strank, kulovcev, čisto vsi imajo povišanje plač, razbremenitev, davkov. Ne, ne, davkov nimajo vsi razbremenitev, imajo pa povišanje plač. No, povišanje je... plač. Pa Levica, če se namotam, ima celo, nekje sem videl, zdaj lahko je fake, nam direkt povedal, ampak na Twitterju kroš, da bodo dvignili minimalno plačo na 1000 evrov neto. Ja, pa se ne vem, zakaj ne bi na 2000. Pa ne, dajmo biti golob, 7000, ja. Pa roka. Ja. 7000, čekaj. Evo. 7000, ne poprečna, minimalna. Ne, minimalna, ja. Ne, vse zanimivo je pri tem volilnem programu, zdaj, ko so ga končno dali ven, je, mislim, da SD obljubila 10000 novih stanovanj za mlade. Ne, ne, Golob 30000. Levica 50000. 50. Koliko pa vi obljubljate? Mi? Čaki, krat. Ja, po moje, če bom 100000, pa zmagamo. Ne, narobe si odgovoril, zdaj se nauči za naslednji. Če reč, oni obljubljajo 50000, mi jih bomo pa 5000 res gradili. Ja, tako ne. No, kad lih o stanovanji govorimo, ravno naš podmladek je pripravil super zakon, predlog zakona o stanovanjski jamstveni schemi, ki bo omogočil mladim, ki so zaposleni za določen čas, SP-ji, to so vsi stari do 38 leta, oziroma mlade družine, da bodo lahko dobili kredit. Da bodo lahko kupili svoje lastno stanovanje na trgu. Tako kot si rekel, stanovanjskim zakonom se bo zgradilo do leta 26 okoli 5000 stanovanj, to ni nobeno bluzanje, to je realnost, ampak hkrati s tem zakonom, če bo seveda podpora v državnem zboru, bo pa vsak mlad človek, ki išče svoje prvo lastno stanovanje, ga lahko dobil, ker bo država dala poroštvo in tako bo lahko kupil svoje stanovanje. Ja, to je... To mi vidimo, saj v SDS-u in v našem podmladku v SDM-ju. Ja, sem videl, da to imajo zdaj v programu tudi drugi, ampak... Ja, sem kopiral. Ja. Ja, v glavnem še tokle, še o dohodnini. Ne? Zakon o dohodnini je bil sprejet. Žal ni bil sprejet z lani, ker je pač Levica odločno nasprotovala, zahtevala referendum. Se so še hoteli referendum, ja? Ja, ampak potem, ko je ta koalicija rekla, ok, pa gremo na referendum, so pa rekli, ne bomo ljudi spraševali, kaj si mislijo. Ne? Mi hočemo referendum samo zato, da zablokiramo. Ne? No, ampak ta zakon je bil sprejet, dejansko znižuje obremenitev oziroma dohodnino za vse. Ne? Tukaj le vidimo, v prvi vrsti sedi poslanec SDS-a iz tega okraja Marko Pogačnik, pozdravljen, tudi strokovnjak iz tega področja za finance. In smo poslušali cel kup neumnosti o tem zakonu, ne? Kako bo, ne vem... Ne bo novih cest, ne bo novih stavb, javnega zdravstva, ne bo ukinali bomo kar javno šolstvo. Najboljša je bila tista, ne? Itak je laž, ne? Da bo 800 milijonov drugo leto manj v proračunu, ne? 800 milijonov bo po izračunih v 3 letih manj, ampak za ta denar, vete, koliko domov za ostarele bi lahko zgradili. Ne, to reče Luka Mesec ali pa Tanja Fajon, bi lahko kaj drugega naredili, ne? Pa jaz se vprašam, ne, v redu, oni so bili na oblasti zelo dolg, ne, zadnjih... 75 let. Ja, na 45 let še ene 25 let podlage, ne? Koliko domov za ostarele so leve vlade do leta 2020 zgradile? Od 2008. Od kar je, rečemo, zadnjih 10 let. A vete koliko? Niti enega. Ne? Pol pa, ko se nameni denar za to, da se nabavi oprema za našo vojsko, ne? Pravijo, za tistih 700 milijonov bi lahko zgradili ne vem koliko bolnic. Ne? A vete, koliko bolnic so zgradili v zadnjih 10 letih? Nobene, ne? In to je ta, ne, pa jih pa vprašaš, zakaj pa ste vi pol v resnici proti temu zakonu, ne? Zakaj ste proti temu, da bi ljudje imeli višje neto plače? In v njihovem imenu odgovori sindikalistka Lidija Jerkič. Ne?
Ona je razložila in mi je všeč ta njena zelo precizna in tehna dobro obrazloži. Ja, odlično ja. Obrazloži. Če sindikatov podpirate to ali ne. Zdaj me postavljate v rahlo neugodno situacijo, a ne, ker mora reči, da na kajerikoli način razmišljam, kako razložiti, zakaj nismo zelo navdušeni za takšno spremembo, a ne, ki prinaša večji neto prejemek, ne znam. A ne. Enostavno razložiti človeku, zakaj smo pa zdaj proti, a ne, če bo pa njegova plača večja. Ne zna, ne? Ne zna razložiti, seveda, ker se to ne da razložiti. Ne? In to politiko zagovarjajo, se pravi, ker to je isto, ne se vemo, sindikati, kulci, golobi, to je vse isto. To so povezani. Štrukl je pol čez ene 14 dni štrajko za to, da imeli za više plače. Ne? Ja, pa zdaj je bil štrajka. Ne? Veš, kaj mi je zanimljivo tudi to, ker je bil kdaj 9. a 8. marca je bil štrajk. Učiteljski, ja, vzgojno izobraževanje. In Štrukelj je tudi takrat, Štrukelj se mi zdi, da je bil tudi proti zakonu o dohodnini, zdaj pa kar hotel više plače za ne vem koliko razredov. Kar direkt, takoj pred volitvami, morate dvigati, štrajkamo. Pa od nobenega starša nisem slišal, vsaj v javnosti ne, da bi bil proti, ker kolikor vem, takrat, ko so se šole nadaljavo, so vsi otroci morajo v šolo, zdaj, ko so pa štrajkali, ja, so pa mogli tudi dopust vzeti, da so otroke merkali, pa ni bilo nič narobe. Ne, se starši so bili nezadovoljni, sam mediji niso o tem poročali. A, okay, to je druga, ja. Ko so iskali, jaz se spomnim, se tole zdaj le hitri ena ura min, tako da bo mogla zaključiti. Jaz se spomnim, v času, ko so bile šole zaprte, so našli eno mlado mamico, raziskovalko, ki sicer ni iz Slovenije, je poročena v Sloveniji in je povedala, kako ne zmore, kako je grozen, ko ne zmore z otroci, ker se ne zna, kaj imena instrumenta in tako naprej. Od zadi pa mož na kauču leži. Ampak okej, tega posnetka nimam, ampak se bote gotovo spomnili. Mislim, v enem tedniku so jokali. Ne? Naključna mamica je bila. Jaz vem odgovor, kdo je bila ta mamica. To je sicer čestitljivo prva izredna profesorica na fakulteti za elektrotehniko, doktorica Emilija Stojmenova Duh. Ja. Ampak zanimivo je, da ona ni čisto naključno bila izbrana. Seveda, ker je kandidatka na SD-ju, ona je politično aktivna in tako delajo zgodbe, ne? Najdeš nekoga, ki je politik in ga prodaš kot naključno mamico. Pa še nekaj v tej gospe, ki jo jaz cenim kot raziskovalko, kot osebo, pa zdaj malo manj, ko ste to izvedeli, tudi najbrž gledalci in gledalke ne vejo, da sem jaz zaposlen pri ministru Andrijaniču, Nova Slovenija sicer, jaz sem SDS, tako da vidimo, kakšna diktatura je, da lahko NSI in SDS skupaj sodelujeta. In gospa Stojmenova Duh je bila lepo povabljena strani ministra Andrijaniča, še takrat, ker je bil samo predsednik strateškega sveta za digitalizacijo, da se priključi. In je celo delala za janšistično vlado, Janeza Janša, prav zanimivo. Vendar potem je zgleda dobila take pritiske strani svojih kolegov in kolegic iz SD-ja, da je odstopila. In seveda zdaj vse narobe, Andrijanič, se pravi minister, je za nič. Tako da ste vidno, mi smo povabljenih, torej leve, da bi sodelovali. Ja. Oni odstopijo raj in šimfajo. To je pač njihov program. V nekem trenutku je mislila, da bo to dobra ideja, potem je pa so ji razložili, da se ne smije strinjati sama sama. Janša se ne smije sodelovati. Ja. Ja, drage državljanke, dragi državljani, to je bilo za danes to. Moj gost Andrej Hojvik, en aplavz za njega, prosim. Jaz pa lahko rečem sam še hvala Škofja Loka in lahko noč. Lahko noč. Smeš verjeti, v resnico zamoči, komu lačno smrt na